nekaj težav danes, kje se je zalomilo? Mislim, zalomilo se nekaj 50-60 metrov pred ciljem na 200, ker me je začel grabiti v meču. Ampak kljub temu sem zelo dobro otekla, no, in v bistvu moram biti zadovoljna, ker je rezultat vrhunski. To sem si želela, ampak vedno ostane pol tista malo neurezničena želja, ki vidim, da bi lahko že danes šla še hitreje, če pač ne bi bilo te smole s krčem. Lani ste se vrnili nazaj na atletske steze. Kako težka je bila ta vrnitev in ali ste že čisto tam, kjer ste načrtovali? Ja, jaz mislim, da ja. No, se tudi po rezultatih se vidi, da sem v bistvu že hitrejša, kakor ono zadnjo sezono pred, preden sem se odločila za materinstvo. Vračam se na tiste najboljše rezultate in to me res veseli. No, tudi na treningih v bistvu letos sem že kazala to formo, to je, da sem vesela, da se končno tudi na tekmah to kaže. Verjamem, da sem sposobna teči še hitrej. To je tudi absolutno cilj. Lani mislim, da sem si kar dobro spopadala z tem vračanjem, v bistvu sem si kar vzela čas, no, nisem hotela pretiravati. Letošnja sezona mi je pač konc konč to bila ključna in tist glavni cilj. Tako da, zaenkrat vse po planu, no, zdaj pa upam, da tudi tale krč ne bo pustil prehudih posledic. V bistvu ste se vrnili pravi čas. Letos bo namreč veliko tekmovanj, tudi Evropsko prvenstvo v Rimu in olimpijski igre v Parizu. Ciljate na obe tekmovanji. Ja, želja sta obe. Za Rim je mogoče trenutno še celo večji izziv, kot pa za Pariz, sploh zato, ker je krajše časovno obdobje. Od lani seveda nimam dobrega rankinga, tako da zdaj se najbolj borim s tem. No. In zaenkrat iz tekme v tekmo napredujem in si ranking tudi izboljšujem. Rabim še ene, dve ali pa tri dobre tekme. Konc koncu pa jaz mislim, da tudi rezultat 23 nič in pa norma za Rim ni nedosegljiva v pravih pogojih. Te neki podobni rezultati pa verjamem, da me bojo pripeljali tudi do Pariza. Do tam je pol še malo več časa, več tekem, več priložnosti, tako da ostajam optimistična. Kje nadaljujete naslednjič? Ja, zdaj, če bo vse po planu in bom lahko tekla, imam že naslednji petek tekmo v Španiji, bronze meeting, kjer bom tekla na 200 metrov. Če ne bomo pa malo naredili reevaluacijo in šli od tam naprej, no, ampak jaz si želim, da že naslednji teden v Španiji.